najvyššie proste tí čanty, už si týmového potenciála, tak rysu. Zde je Dylan trenutno v Gardnerí, v Madridu, tam je tomu chyšky nebrili, si chrupuli, to mám to zase jenom s samými porábnými rastlinami, praktično s sadnými rastlinami od dobičovia, jablan, češeni tako naprej, pa ostalo imamo pa vrt, se pravi predelujemo zelenjavo, ki potlej tudi naši gosti lahko v restauraciji zaužijo. V prostem času, ker ga pač še imam na voljo, se pa zelo rad posvečam tudi starim sortam jabolk, se pravi, da lahko zim veliko brezujem, ker je to ena izmed stvari, ki se jo čutim poklicnega, da bi se jo tudi bolj ohranil, zato tudi delam na tem, da se to širi oziroma, da se pač tudi ljudi spodbujem k temu, da bi sadil, ker ne, danes dejansko imamo te stare drevesa, zato kar v preteklosti ni nekdo mislil sam nase, ampak tudi za prihodne rodove. Se mi zdi, da vmesna generacija, mogoč, se pravi generacija mojih staršev, ni to sadila, zdaj naša naslednja generacija na nas spet je, da malo več tudi v to smer naredimo. Tako da danes vam bom predstavil stare sorte, ene si bomo lahko tudi poskusili, tiste, ki so zdaj dejansko še najbolj obstojne. Predstavil vam bom tudi, oziroma povedal vam bom, kako je z odpornostjo teh sort, ker imam že kar nekaj izkušenj, zdaj že praktično ene 10 let spremljam te stare sorte, tako da se mi nabral že kar nekaj izkušenj in vam dal potrebne ene taka priporočila, ker zdaj bo čas sajenja. Zemlja se je nekako že vtajala in v naslednji teden praktično lahko začnete že saditi, če imate zemljo in še posebno, če imate zemljo, kjer imate veliko prostora, ker je pa res, da stare sorte, če so cepljene na sejance, rabijo precej več prostora, kot pa te klasične podlage, ki se jih danes uporablja na vrtu. Zdaj ene par zanimivosti. Obarvanost je barva, ja. Ja, zdaj tako je. To je drugače dobro vprašanje, ja. Imate osnovno barvo, pa imate krovno barvo. Osnovna barva je zelena barva, ki se ob zrelosti spremeni v rumeno. A ne, se pravi, ko se osnovna barva jabolka spremeni iz zeleno v rumeno, takrat je jabolko žitno zrelo. A ne? Zdaj ta carjevič, za carjevič je drugače značilno, da je zdaj že praktičen fertik, a ne? Če imate doma ga v klet. Ta carjevič je še zato tako lep, prvič zato, ki je bil ta pravi čas obran, to je od mojega doma, drugič pa zato, ker je jablana nekoliko senc. Tako da včasih niti ni toliko slabo, če imate kakšno jablana doma, tudi malo senc, zato, ker vam dalj cajta drži. Dalj časa se vam skladišč, je pa res, da ni toliko sladka. Carjevič na soncu ali pa carjevič v senc, to je taka razlika, da si ne morate misliti. Tudi analizo sladkorjev smo naredili na faksu, to je 30-40% lahko razlika. Tako da tisti, ki imajo rabdi, imajo bolj kisla jabolka, lahko tudi eno sladko sorto v senco nasadijo, pa dejansko. In taka sorta se je, gledajte, ta carjevič je še skoraj kus drevesa. Tudi tu ni litevne in posledično tudi ni zato toliko obarvan, veste, se že potem vidite, ker drugača, carjevič je skoraj na eni strani čisto rdeča. Ker taj pa carjevič iz zenega drevesa, ki je na soncu, samo je drevo že zelo staro in ni bilo negvano in zato vidite je toliko slabši, ima veliko škrlupa, ampak v okusu je pa veliko slajši, pa tudi vidite, koliko se je ta bolj zgubal, kot ta. Tako da, to je tako zanimivo, enaka sorta, enak čas obiranja, pa pač taka razlika. Tako da, tudi doma je zelo pomembno, zato da imate čim večjo pestrost. No, pa je pa krovna barva, je pa rdeča barva, ali pa oranžna barva, lahko tudi roza barva, ali pa vijolična barva, ki je značilna za ene sorte, kot je naprimer Ontario, ali pa novejše sorte, ki imate naprimer Florina, Enterprise, to so sorte, ki so lahko čisto rozaste, ali pa celo vijolične, zihar ste že kdaj videli. In ta krovna barva je pa samo pri rdečih sortah jabolk. Pri sortah, ki so rumene sorte, Zlati Delišes, Granny Smith, Mucu, rdeče krovne barve ni. Beličnik, veste, da beličnik,
Izjemoma tudi dobi mečken, ki je kakšnega poprha, ampak je to bolj slučaj kot pa pravil, tako da, a ne, če ima krvno barvo rdečo, a ne, večji kaj njen delež, nekako več antioksidantov maj v splošnem jabolku. No. Tako da, ljudje pa tudi kupujejo z očmi, a ne, in potem bolj posegajo po rdečih sortah jabolk. Zdaj, ene par takih zanimivosti, samo zato, ker zgodovina drugač meni je bila najmanj zanimiv predmet, vse vedno šol, pa tudi kasnej. A ne, ampak, če jo pa predstavite na tak zanimiv način, se pa lahko marsikaj z nej da zvedeti. Naprimer, a ne, primitivne oblike javljan, ki so delali raziskave s fosili, so že 60 milijonov let nazaj. Ne, ker to se sploh ne moramo predstavljati, kako je to staro. In pa da najstarejša najdena jabolka so bile pa 6500 let nazaj. Se pravi, kako je to ena dolga doba, ne, se pravi, kako se javljana, evolucija javljane od takih javočkov, ne, ki so bili včasih, ne, zdaj pa, kad dobimo take ljudje pripredove in ta razvoj gre še naprej, še naprej, še naprej, čeprav se mi zdi, da zadnje čase že kar malo pretiravajo, a ne, ker vsak let, jaz sem bil tudi letos, ki sem bil na Češkem pa v Italiji, vsak let na stotine novih sort sprobajo, ampak večinoma so to sorte, ki jih morate škropiti. Brez škropljenja na vašem vrtu ne bojo uspevali. Ne? Zato sem danes naredil predavanje o starih sortah, kjer pa ne morete zgrešiti. A vete, če imate vi zgodovino na stotine let, oziroma praktično tisoč let nazaj, pa je to že nekaj pomeni. Če je vrsta toliko časa preživela, a ne, potlej je nekaj na tem, da dejansko bo preživela tudi v prihodnje, medtem, ker z novodobnimi sortami ne veste, kaj bo. Glih, da on sem bil na enem vrtu, ker je posadil.